Kukuca je zapela in to na telefonu, ne ta prava. No, on sem mu povedal nekje o frekvencah. Namreč, frekvence ali valovanja, zvočna, veste, da se da zvokom zdraviti. Včeraj sem dobil en članek, 444 hercev, zdravi raka. Zakaj so v glasbi spravili iz frekvenc 432 hercev na 430 ali 440? So že vedeli zakaj. Zato, da bojo z malo drugačnimi frekvencami vplivali na našo elektromagnetno valovanje v našem telesu. Vsak človek oddaja elektromagnetne valove in ima svojo unikatno frekvenco in se ga daje slediti na satelitu. Se pa frekvenca spreminja z razpoloženjem. No, lahko pa ti tudi razpoloženje spreminjaš s frekvencem. Tlej hudič. 5G omrežje, ne da boste vi lahko hitreje podatke prenašali, hitreje bojo lahko vaše možgane prenašali dol na računalnik. Pa spremenili bojo vaše frekvenčno valovanje vašega telesa unikatenega. To je pa nasilje. Temu se pa reče napad na človeka. Jaz nisem rekel, da morate vi name streljati in tega telefona jaz ne bom imel 5G omrežje. Tudi ne bom imel, ker so čebele rekle, da tega ne bo. Zato, ker ste to vojno napovedali. In ste vsi vojni zločinci s 5G omrežjem. Ste vojni zločinci. Je to v redu? In se bomo tudi po vojaško obnašali zdaj naprej, da vam je jasno. Napadate nas frekvencami in spreminjate meni frekvence, moje valovanje. In s tem valovanjem mi meni ne boste po glavi šarali več. Je to jasno? In tudi čipiranja ne bo v Sloveniji. Je to tudi jasno? No, toliko v frekvencah.